Ok, lep pozdrav na informativnem dnevu za magistrski študij za naslednje študijsko leto 2023-2024. Predstavili vam bomo najpomembnejše informacije, podatke, ki jih potrebujete za nadaljevanje študija. Kot prvo pa seveda lep pozdrav iz moje strani. V privilegiji mi je, da sem danes tukaj pred vami kot predstavnik Fakultete za upravo, kot članice Univerze v Ljubljani in ki torej pozdravljamo na ta način novo našo, upam, da generacijo študentov. V imenu celotne fakultete in vseh zaposlenih iskreno pozdravljam vsakega od vas, ki ste se podali, ki ste se odločili za pot nadaljnega intelektualnega razvijanja, napredka in seveda verjamem, da ste že razmišljali, sicer sploh ne bi bili danes tukaj, razmišljali o tem, da je pridobivanje magisterija neka nova pot, ki pa seveda ne pomeni nekega običajnega podviga. Zahteva po eni strani strast, intelektualno radovednost in pripravljenost premikati meje znanja na izbranem strokovnem področju. Kot kandidati boste pokazali vaše akademske sposobnosti, ki pa boste ugotovili tekom študija presegajo zgolj ocene. Gre za vašo strast do razkrivanja zapletenosti uprave, željo, da bi pomembno prispeval k temu področju in zavezanost k nekemu pozitivnemu vplivu na celotno družbo. To vam bo v pomoč pri nadaljnem študiju na naši fakulteti za upravo, ki je ena izmed najdaljših, ki predstavlja eno najdaljših tradicij na področju javne uprave. Sama inštitucija deluje vse od leta 1956 in v teh desetletjih smo se nekako zgradili na področju javne uprave in kot članica univerze predstavljamo oziroma sodimo v prvo petino univerz na svetu. Kar se tiče samega dela, to potrjujejo seveda tudi naši rezultati in pa kakovost. Imamo oziroma se lahko pohvalimo s številnimi priznanji, certifikati in akreditacijami. Med njimi bi izpostavil najbolj pomembno akreditacijo, evropsko akreditacijo za javno upravo, ki izkazuje našo kakovost tudi na mednarodni, evropski ravni. Seveda smo tudi fakulteta prijazna športnikom in pa seveda združenje evropskih javnih uprav nas prav tako šteje kot, bi rekel, kredibilnega partnerja na področju razvoja in raziskovanja same javne uprave. Kar se tiče vprašanj, seveda, zaradi katerih ste verjetno največkrat tudi tukaj oziroma se udeležujete informativnih dnevov, torej zakaj sploh študirati na naši fakulteti. Kot prvo smo seveda neka sodobna inštitucija, ki nudimo praktična in uporabna znanja, seveda vsa znanja in naši programi, vključno z magisterskem, temelijo na interdisciplinarnem znanju, kar pomeni, da poskušamo v delo javnih uslužbencev oziroma uradnikov v državni javni upravi ali pa širšem javnem sektorju ponuditi čim širši raznolik nabor znanj, ki bi lahko prišli v pomoč pri vsakdanjem delu. Še pred tem pa seveda se boste srečali z našimi urniki. Mislim, da smo ena redkih fakultet, če ne celo edina, ki ponujemo magisterski študij v popoldanskem času, kar pomeni, da vam omogočamo tudi, bi rekel, vaše življenje oziroma delo tudi na drugih področjih. Seveda tudi v tem smislu smo prijazni vsem tistim, ki ste že ali nameravate biti zaposleni ali pa ki se pač ukvarjate s katerim koli že drugim področjem oziroma dejavnostjo. Glede na to, da imamo, bi rekel, v številkah približno 1000 študentov, lahko rečemo, da smo tesno povezana skupnost študentov in profesorjev, mislim, da vsakega profesorja poimensko pozna, seveda, če se boste pozanimali, bo lahko vsak tudi povedal marsikaj o nas, upam, da vse dobro in pozitivno. V vsakem primeru pa si želimo sodelovanja vseh študentov čez vse letnike, zaradi česar poskušamo organizirati razne oblike sodelovanja, študentske projekte in vključevati torej študente v raziskovalno delo oziroma tako imenovane timske skupine. Sama
izobrazba, ki jo bo dala vam vaša naša fakulteta, vam bo omogočila delo na raznolikih področjih v javnem in zasebnem sektorju. Tako od najnižjih ravni oziroma prve ravni državne uprave, ki jo predstavljajo upravne enote, pa vse do ministrstev ali pa celo inštitucije Evropske unije, za katere se naši študentje izrecno lahko odločijo v okviru evropskega modula oziroma ponujamo tudi usposabljanje in izobraževanja za tako imenovanje EPSO izpite, ki so predpogoj za zaposlitev v evropskih inštitucijah. Seveda, ne smemo spregledati tudi zasebnega sektorja, tudi ta potrebuje številna interdisciplinarna znanja, tako je omogočeno seveda tudi vsem, ki se bi želeli zaposliti v zasebnem sektorju, da lahko to seveda storite s pomočjo znanj, ki jih boste pridobili na enem ali drugem našem magistrskem programu ali pa celo tisti, ki ste bolj kreativni, inovativni, če boste ustanovili svoje lastno podjetje. Kar se tiče samega študija, sem že povedal, da gre za študij, ki ga izvajamo v popoldanskem času, tako glede predavanj kot glede seminarjev. Deloma se študij izvaja tudi v e-obliki. Jasno, magisterski študij zahteva tudi dobršen del samostojnega dela, ki ga lahko upravite doma ali pa v prostorih fakultete, pretežno lahko v knjižnici ali pa v posebnem prostoru, ki je namenjen za študente, vključno z vsemi študijskimi gradivi, ki jih lahko pridobite ali preko spleta, preko spletne knjigarne oziroma naše knjižnice, ki vam omogoča vsa gradiva, ki jih boste potrebovali za študij. Seveda, dan današnji čas je tak, da zahteva številno, bi rekel, povezovanje z drugimi partnerji, torej izven naših meja, in v tem oziru imamo sklenjenih 80 sporazumov z 29 državami, mislim, da jih beležimo okoli 40 izmenjav na leto približno, kar pomeni, da imate številne možnosti, da obiščete evropske države in vidite, kako študij poteka v njih in mogoče se da prenašate domov tudi kakšne primere dobre prakse. Poleg samega študija pa seveda govorimo lahko tudi o številnih priložnostih za izobraževanje v okviru mednarodnih poletnih šol oziroma drugih oblik mednarodnega sodelovanja, kjer ste lahko tudi zelo aktivni. Kar se tiče študija in pomoči pri tem, imamo organizirano tutorstvo, tako za uvajalno tutorstvo, kot za posamezne predmete, za tuje študente, za študente s posebnim statusom, raziskovalno tutorstvo in pa pedagoško tutorstvo. Tako kot ste že navajeni iz prve stopne, torej tudi v tem, na drugi stopni študija vam tutori lahko pomagajo pri različnih težavah in vam omogočajo prebroditi mogoče kakšne težavice ali pa dajmo reči temu izzive. Poleg študija, seveda, tako kot sem že povedal, da se lahko posvetite številnim drugim priložnostim, ker študij izvajamo v popoldanskem času, pa kljub temu nudimo tudi določene tako imenovane obštudijske dejavnosti za naše študente, kjer smo dokaj aktivni, beležimo zelo visoke rezultate, pretežno v košarki, mislim, da smo bili v lanskem letu celo prvi, če ne drugi. Skratka, fakulteta za upravo je včasih kar neke vrste sinonim športa, lahko tudi za fakulteto za šport. Kar se tiče pa torej poleg ostalih dejavnosti pa nudimo tudi določene druge, bi rekel vsebinske, pravne krožke in torej neke druge vsebine, kjer se lahko pravzako nekako udeležujete in izkoristite svoj potencial. Za vse ostale informacije se lahko obrnite na karierno stran, spletno stran Univerze v Ljubljani, tako imenovan POPR, torej portal osebnega in profesionalnega razvoja, kjer boste dobili torej vse nadaljne informacije, kako se lahko izobražujete, kakšne karierne priložnosti imate, kako se lahko povezujete s potencialnimi delodajalci, stopate z njimi v stik in torej navezujete nova poznanstva. Zdaj bi pa predal besedo mojemu kolegu, profesorju dr. Aleksandru Aristovniku, ki je skrbnik magisterskega študijskega programa upravljanje javnega sektorja, da vam bo povedal vse specifike tega programa in torej vsa odgovore, ki vas bojo zanimali. Prosim, Aleksandar.
Torej, najlepša hvala dekanu za besedo. Dekanu se zahvaljujem, verjetno nas bo moral potem prej zapustiti zaradi drugih obveznosti, drugih informativnih dnevov. Če bo kakšno vprašanje vmes, zagotovo bi vas pozval, da kar že v četu, v samem, torej v četu postavite vprašanje in mogoče lahko že zdaj vmes, karkoli zastavimo, sicer bo pa to v zadnjem delu naša glavna, torej naš glavni cilj, da vam poskušamo odgovoriti na vsa vprašanja, ki so se vam porodila tekom same predstavitve. Kot je že bilo rečeno, torej sem skrbnik študijskega magijskega programa Upravo upravljanje javnega sektorja. Gre za naš, lahko bi rekli, vodilni program. Trenutek. Torej program, ki je zelo moderno zasnovan, bil je tudi pred nekaj časa popolnoma modificiran oziroma prenovljen, moderniziran in vključuje vsa potrebna ekonomska, upravna, organizacijska, informacijska, menedžerska znanja, ki jih potrebujete za vaše delo v predvsem v javni, pravi javnem sektorju, kot pa je bilo rečeno, so pa ta znanja tudi potrebna v samem zasebnem sektorju, tako da so naši diplomanti tudi velikokrat zaposljivi v zasebni sferi, seveda odvisno od posameznika, ampak ta znanja so vsekakor v obeh sektorjih izjemno pomembna. Kar je pomembno izpostaviti je to, da imamo ta program sicer primarno v slovenskem jeziku, je pa torej možno obiskovati ta program tudi v angleškem jeziku, še posebej za tiste je to zanimivo, ki si želite online študija, kajti angleška verzija samega programa se izvaja v online obliki, tako da tisti, ki menite, da bi težje fizično prisostovali samemu študijskemu programu oziroma izvedbi študijskega programa, ste vljudno vabljeni tudi na torej angleško verzijo tega programa, tako da to je ena od posebnosti. Torej študentje, kar zadeva jezika, načeloma nimajo težav, ker angleški jezik tukaj ni, ne bomo rekli, na neki izjemno visoki ravni, tako da lahko tukaj tudi za poprečnim znanjem redno spremljate torej sam potek študija. Kar zadeva študijskega programa, seveda z veseljem lahko izpostavim obe akreditaciji oziroma obe mreži, v katere smo vključeni, torej kot prvo smo edini podiplomski program z področja javne uprave akreditiran, torej mednarodno z evropsko akreditacijo EAPA v Sloveniji, kar pomeni, kar kaže na kakovost tega programa, hkrati pa smo edini program v Sloveniji, ki je vključen v tako imenovano mrežo European Master of Public Administration Consortium, to pomeni EMPA, kjer imajo naši študentje možnost sodelovati na programih najboljših, torej magistrskih programov z področja javne uprave po celi Evropi, od Edinburga, torej Limerika, Belfasta, Rotterdama do Ljuvena, Bokonija in Pariza. Tako da tukaj imate izjemno priložnost za potem, če ne v prvem, pa vsaj v drugem letniku, vsaj en semester preživite na eni od teh fakultet oziroma teh programov in na ta način seveda tudi izpopolnite svoje znanje oziroma svoje izkušnje. Kar zadeva programa, program traja 2 leti, tako kot za večino seja študijskih programov v bolonski stopni, podiplomskih študijskih programov. Imamo izredni in redni študij, seja za vas večino verjetno je zanimiv redni študij, ki ga pa izvajamo, kot je že bilo rečeno, v časovnici, ki je dejansko za vas izjemno prijazna. To pomeni, da začnemo študijom ob pol petih in ste na ta način se torej lahko pravočasno prisotni tudi na fakulteti. Kot sem že omenil, za angleško verzijo pa je to online oblika, ki je tistim, ki ste oddaljeni iz Ljubljane, seveda lahko izjemno priročno. Imamo tudi 40 izrednih mest, tako da izredni študij ima to prednost, da se ne upošteva oziroma ne gleda prisotnosti, medtem ko za redni študij se načeloma se zahteva neka minimalna prisotnost oziroma vsaj polovica prisotnosti na predavanjih oziroma seminarjih, tako da to je ena od obveznosti kot redni študent. In na koncu se tega študija postanete potem magister oziroma magistrica upravnih ved. Zdaj, kar zadeva samega programa, je ta program zastavljen, kot sem že omenil prej, zelo moderno, to pomeni, da dejansko imamo tukaj
predmete, ki se povezuje tako z različnimi, torej interdisciplinarnimi pristopi. V tem kontekstu lahko izpostavim torej predmete iz ekonomskih smeri, torej ekonomika, analiza javni upravi, potem upravno-procesno pravo, izjemno pomembno področje, ki ga morate poznati, če delate v državni upravi, potem tudi informatika, informacijska tehnologija v javni upravi, tako da torej gre za vrsto osnovnih predmetov, ki nadgradijo znanje, ki ste ga pridobili tisti, ki ste bili naši študentje na dodiplomskem študiju oziroma nekako vam tudi omogočamo tisti, ki še o tem niste slišali, da dobite neko osnovno znanje z teh področji. Seveda ne nazadnje potrebno tudi poznati področje vodenja v javni upravi in pa neke osnov metod družboslovnega raziskovanja, ki so ključni potem tudi za vašo magistersko delo in že tekom samih ga študija pri izdelavi seminarskih nalog. V okviru prvega letnika imate tudi obvezne izbirne dvojčke, to pomeni, da izberete enega od treh dvojčkov predmetov vsebin, ki so vam bližji oziroma ki jih boste verjetno potrebovali tudi pri samem delu, ali z področja managementa, ali z področja upravljanja z ljudmi oziroma informacij, ali pa z področja bolj pravno orientirano pravo in uprava EU in pa lokalno in regionalno upravljanje. Tako da to so trije dvojčki, izberete enega od njih in to je potem nekako zaokrožen prvi letnik. V drugem letniku imate potem možnost izbere treh smeri. Prva smer javna uprava je bolj vezana na mogoče ožjo javno upravo, pa državno upravo, medtem ko upravljanje je zastavljeno tudi za uporabo za širši javni sektor. Javno upravljanje v EU pa je seveda v angleškem jeziku in je to tist del, ki seveda se navezuje na predvsem računa, da boste delovali na področju EU-ja oziroma v povezavi z EU-jem. Vemo, da je danes ogromno sredstvo na razpolago z Evropske unije in je to tudi eden od zelo zanimivih programov, tudi za vas lahko. Ne? Tako da to so ti tri programi. Zdaj, če malo bolj podrobno pogledamo te programe, vidimo v teh, torej v programu javna uprava, kot ključen predmet, vsi predmeti imajo seminar osebnega razvoja kot nek bazičen predmet, ki vam omogoča torej nekako zastaviti svojo karierno pot, potem imate pa predmete z področja recimo politologije, analiza javnih politik, iz organizacije, organizacijska dinamika, potem ekonomika, analiza poslovanja, potem pravni predmet, regulativne tehnike in pa dva izbirna predmeta, ki jih lahko izberete iz celega nabora izbirnih predmetov, ki so nam na razpolago. Na koncu seveda sledi magistersko delo. Podobno je torej v drugem letniku programa upravljanje. Kot smo rekli, ta je naj bi bil malce širše zastavljen. Vidite, tu imate mehanizme javnega financiranja, pravni vidiki managementa, strateški management v javnem sektorju in pa metode tehnike za prenovo poslovnih procesov, torej informacijski predmet in pa dva izbirna predmeta, ki si jih lahko izberete iz nabora, ki ga bom kasneje še pokazal. Tretji steber, oziroma tretji program predstavlja javno upravljanje v EU, kot smo rekli tukaj fokus na Evropski uniji oziroma na nadnacionalni ravni, torej evropske javne finance, analiza javnih politik tudi na tej višji ravni, torej na nadnacionalni ravni in pa trajnostni razvoj, predvsem vezan na Evropsko unijo in pa se je tudi informacijski predmet, ki sem ga že prej omenil, pa dva izbirna predmeta, v naboru izbirnih predmetov imate tudi vrsto predmetov vezanih na Evropsko unijo in na koncu potem tudi magistersko delo. Torej v drugem letniku si izberete enega od teh treh modulov oziroma smeri, ki so vam pač bliže. Tu je še nabor izbirnih predmetov. Vidite, da tisti, ki izbirate predmete področja EU-ja, imate na razpolago davčni sistem in EU, imate na razpolago predmete politike in finančni instrumenti Evropske unije in podobno. Imate pa tudi druge predmete kot so inovacije v javnem sektor, davčno procesno pravo, davčni potem sistem za podporo odločanju, okoljsko in trajnostno pravo, javne službe in podobno. Človekove pravice, širok nabor. Poleg teh izbirnih predmetov pa lahko izbirate predmete tudi na drugih članicah Univerze v Ljubljani in pa seveda, kot sem že prej omenil, jaz vas izjemno podpiram in tudi vam naslavljam možnost izmenjave v tujino Erasmus Cepus z našimi partnerskimi institucijami, kjer lahko po en semester nekako preživite in opravite del našega programa tudi v tujini na teh tudi zelo torej kvalitetnih študijskih programih naših partnerskih inštitucij. Toliko na kratko, kar zadeva samega predmetnika, seveda je pa primerno tudi iz prve roke izvedeti,
torej, kako so naši študenti zadovoljni, oziroma kako vidijo naš program, tako bi, zato bi dal sedaj besedo naši kolegici, študentki, torej magistrske študijske programa, da iz prve roke pove nekaj osnovnih informacij o programu. Najlepša hvala. Torej, moje ime je Klavdija in sem študentka prvega letnika magisterskega študijskega programa Prava, ki ga je profesor ravnokar predstavil. V bistvu jaz sem se vpisala na ta program, ker sem že na prvi stopnji študirala na fakulteti za upravo in sem si želela pač poglobiti znanje. Imam pa tudi kar nekaj pač sošolcev, ki prihajajo iz drugih smeri in so v bistvu zaposleni v javni upravi in zdaj zbirajo še pač znanje na tem področju. Zdaj, mene je prepričal, da sem se vpisala na ta program predvsem predmetnik, ker je pač zelo interdisciplinaren, kot je pisoval profesor in omogoča znanje iz različnih področji. Hkrati pa je zelo pomembno vpliva tudi urnik, ker mi pač omogoča, da delam preko študent tudi do podanskih urah. Večino mojih sošolcev je torej zaposlenih ali pa delamo preko študentskega servisa in je lažje, če pač je to usklajeno. Tudi ostale obveznosti so zelo dobro razporejene, se pravi seminarske naloge in oddaje so prilagojene našim obveznostim, je dovolj časa in ni tako pač zahtevno, kar se tiče oddaje in da bi mogli loviti roke ali pa karkoli. Potem tudi sam pač ta način študija, ko so kvartali in je v bistvu dva predmeta naenkrat, je lažje slediti, pa potem sproti odpisati izpit in pa tudi zelo hitro si lahko konec, če ti vse uspe sproti narediti. Naprimer, zdaj je večina sošolcev vključno z mano že končalo prvi letnik, tako da imamo zdaj več časa za druge stvari. Hkrati pa tudi ostane dovolj časa za druge obštudijske dejavnosti pa ostale stvari. To je to, če boste pa imeli še kako vprašanje na koncu, pa lahko potem še bolj specifično. Torej, hvala kolegici Klavdi Košec za njene besede. Vsekakor, torej, kot smo rekli, že lahko vmes v sam chat ali pa potem na koncu zastavite vprašanje vsem nam, ki sodelujemo na tem magisterskem torej, informativnem dnevu. Nadaljujemo z predstavitvijo drugega magisterskega študijskega programa in sicer management v upravi. Žal moram kolega docenta dr. Nejca Brezovare, ki je skrbnik tega programa, danes upravičiti in bom jaz v njegovem imenu poskušal čim bolje torej orisati tudi ta program. Kot rečeno, to je naš drugi študijski program. Sicer ta program, za razliko od prvega, ki sem ga predstavil, ni mednarodno akreditiran, je pa seveda še vedno izjemno kvaliteten in tudi zaželen med našimi študenti in tudi potem na trgu dela dejansko so ta znanja izjemno pomembna. Torej, gre za program, ki prinaša našim študentom kompetence za najpomembnejša strokovna in vodstvena dela v javnem sektorju. Ta program se za razliko od prejšnjega v celoti izvaja v slovenskem jeziku, torej samo v slovenskem jeziku. Prejšnji program smo rekli, da se izvaja lahko tudi v angleškem jeziku, v online obliki, medtem ko ta program seveda v samo izrecno v slovenskem jeziku in v fizični obliki na fakulteti. Za ta program je značilno podobno kot za prejšnjega, da traja 2 leti, tako v redni ali izredni izvedbi, na enak način od 4:30 naprej predavanje oziroma seminari med tednom. 60 mest je tukaj na razpolago, torej za redni študij in pa 10 mest za izredni študij. Tako da na koncu pridobite naziv magister oziroma magistrica managementa v upravi. Kar zadeva tega programa je malce bolj razvejan v smislu ponudbe. V prvem letniku imate podobno, torej interdisciplinarno zastavljen, tako s tem, da imate tu še nekatere dodatna znanja na razpolago, recimo management v javnem sektorju, odnosi z javnostjo in podobno, tudi institucije EU-ja že v samem prvem letniku, EU-prava in pa raziskovalni seminar. In potem v drugem letniku pa imate na razpolago 4 smeri, s tem, da moramo opozoriti, da ponavadi se potem izvedba skoncentrira na 2 smeri, na tiste, ki jih pač študente najbolj torej izberete tiste 2 ponavadi, ki sta najbolj množične. Tako da imate možnost ravnanja s človeškim viri, upravna informatika, management lokalni samoupravi in pa management kakovosti v javnem
sektorju. Seveda si lahko na internetnih straneh še bolj podrobne pogledate zdaj vse te štiri smeri, ravnanje s človeškim viri poudarek, torej na human resource managementu, na vodenju, na karierni poti, na torej management s človeškimi viri in pa management sprememb v javni upravi na koncu magistrsko delo. Upravna informatika seveda poudarek na informacijskih sistemih, na načrtovanju informatike, na pravne vidike, torej računalniško pravo in uprava, zaščita informacijskih sistemov in podobno, baze podatkov, v tretja smer vezana na management lokalni samoupravi, javne službe, lokalna samouprava, lokalne javne finance, regionalna politika in pa management v lokalni upravi in pa na koncu kako management kakovosti imamo ponovadi torej poudarek na management kakovosti v javnem sektorju, modeli in tehnike upravljanja s kakovostjo, upravljanje z varstvom okolja, upravljanje poslovnih procesov in pa na koncu magistrsko delo. To so štiri smeri, seveda pa imate na razpolago tudi vrsto izbirnih predmetov iz davčno-pravnega področja, iz področja EU-ja, iz področja torej inovacij, človekovih pravic, sistem podpore odločanju, organizacijski menedžerski razvoj in podobno. Kot je že omenjeno in tudi tukaj izrecno piše, lahko izbirne predmete torej upravljate tudi v tujini oziroma tudi na drugih članicah torej Univerze v Ljubljani. Tako da imate tukaj širok razpon, torej izbirnih predmetov, da tudi to, kar bi je vam bliže oziroma vam bo uporabno za samo magistersko delo in pa tudi za kasnejšo kariero delo, izberete tudi sami. Tako kot za prvi program, bi tudi za drugi program želeli slišati iz prve roke izkušnje v zvezi s tem programom, zato bi besedi povabil našo študentko, oziroma v tem primeru že diplomantko tega študijskega programa, kolegico Anjo Gabrovec. Anjo, izvolite. Lepo pozdravljeni še iz moje strani in hvala za takšno predstavitev. Res je, že na začetku leta sem magistrirala in sedaj sem že zaposlena, sicer v zasebni sferi, ampak je dokaz, da se da zaposliti s tem programom brez vsakršnega problema. Mogoče glede samega študija na začetku, o profesionalnosti profesorjev na fakultetih in odličnih predavanjih, ki bolj kot ne temeljijo na nekih praktičnih primerih, ste najverjetneje že veliko slišali, če ne pa še seveda boste. Bi vam samo mogoče povedala nekatere prednosti, ki so meni ogromno pomenile, predvsem, ker sem tekom študija delala kot študentka že tako rekoč full time. Urniki so res najboljša stvar na podiplomskem študiju in so resnično največja prednost fakultete. Enostavno ste lahko nekako redno zaposleni in hkrati študirate brez, da bi bila to totalna logistična mora. Vsekakor pa se je potrebno zavedati, da ste na študiju in da bo potrebno vložiti nekaj dodatnega dela, da ni to samo enostavno prideš in sediš tam brez vsakršnega truda, ampak verjamem, da če ste se za to odločili, da boste zagrabili to priložnost in dokončali študij. Ob tem imate res ogromno nekih priložnosti, da svoje znanje nadgradite skozi neke dodatne priložnosti, kot so recimo izmenjave, različne poletne šole, mogoče ena izmed takšnih, ki je meni bila najbolj všeč, pa se žal potem nisem mogla udeležiti prav zaradi službe, je poletna šola na Islandiji, če bo mogoče koga zanimalo potem v drugem letniku. Skratka, če ste pripravljeni vložiti trud, lahko z magisterskega študija res ogromno potegnete, veliko več in se tako boljše pripravite na trg dela skozi različne projekte in naberete še dodatne izkušnje v tej smeri. Pa morda še ena stvar, ki vas najverjetneje najbolj zanima, vsekakor smo zelo zaposljiv kader. V času študija naberemo res eno široko paleto znanj, od prava, ekonomije in tako naprej, kar pomeni, da lahko na razgovor za službo vsekakor izstopate iz konkurence. Vsekakor pa sem na voljo tudi za dodatna vprašanja, če še koga karkoli zanima. Hvala. Torej, hvala za besedo, kolegica Anja. Seveda v nadaljevanju bomo pa zdaj prišli tudi na, torej še na tehnične vidike samega opisa in bi torej z veseljem besedi vabim tudi vodjo oziroma predstojnico referata za študijske zadeve, gospod Natašo Ferderber. Ja, hvala lepa, doktor Aristovnik. Lep pozdrav tudi v mojem imenu.
Upam, da ste izvedeli dovolj zanimivih informacij, ki vas bodo pritegnile, da oddate prijavo za vpis, ali ste jo že oddali ali jo še boste. Torej, v tem prijavno sprejemnem vpisnem postopku sta dva koraka. Prvi korak je prijava za vpis in drugi korak je sam vpis. Torej, prijavo lahko že oddate. Mislim, da nekje v drugi polovici meseca marca je bilo to že možno in bo možno oddati vse do 15. februarja. Prijavi se lahko vsak, kdor je končal katerikoli študijski program prve stopnje ali enakovreden študijski program naveden v prejšnji ali ne, ali kdorkoli je končal enakovredno izobraževanje v tujini. Tudi, če v tem trenutku še niste zaključili študija, pa ste v postopku zaključevanja študija, lahko že oddate prijavo. Ni noben problem in potem naknadno, ko zaključite študij na prvi stopni, priložite še dokazila. Zdaj, diplomanti fakultete za upravo, ki so končali ali bodo končali študij na študijskih programih prve stopnje, tem diplomantom ni potrebno prilagati nobenih dokazil. Medtem ko ostalim diplomantom drugih fakultet pa je potrebno na povezavi na EVŠ-ju, torej kjer oddajate prijavo, je potrebno oddati tudi vsa dokazila. V poštev seveda pridejo tudi tisti kandidati, ki ste morda že vpisani na kakšen drugi študijski program, pa ste naredili zadosti primerljivih obveznosti, da bi vam bilo možno priznati vsaj polovico predmetov na programu, na katerega se vpisujete. Govorimo o tako imenovanih vpisu za pomerilih za prehode. Če bi koga karkoli zanimalo, ga povabim, da se kar individualno na nas obrne na referat, pa se mu bomo posvetili individualno in preučili možnosti nadaljevanja v višji letnik. Če boste imeli kakršnokoli vprašanja potem v nadaljevanju, bomo seveda na voljo. Zdaj bi pa bilo to, kar se mojega dela tiče, vse zaenkrat in bi predala besedo zopet nazaj naši študentki Klavdiji Košec, da bo predstavila še aktivnosti študentskega sveta in študentske organizacije, kjer se študenti lahko povezujete. Tako da, Klavdija, če ste še tukaj, izvolite. Ja, torej, najprej o študentskem svetu. Študentski svet je v bistvu edini organ, ki je v celoti sestavljen iz študentov fakultete za upravo in v bistvu zastopamo mnenja, stališča, želje in tako dalje od študentov. Gre za to, da v bistvu dajemo mnenja, rešujemo probleme, sodelujemo z drugimi organi na fakulteti, zbiramo predloge, pobude in pa različne projekte sestavljamo, da v bistvu nekako širimo to zavedanje, da pač študenti sodelujemo z fakulteto in da se upoštevajo naše želje. In to v bistvu to v študentskem svetu je pa vsako leto na začetku so volitve, na katerih lahko sodelujete. Potem pa glede študentske organizacije, sem pa trenutno aktualna podpredsednica študentske organizacije, ki se imenuje Ful povezani. Mi pa v bistvu skrbimo za ta študentski utrip, da so študentske leta nekaj posebnega, da ne samo preživimo ta leta, ampak tudi nekaj doživimo. V bistvu organiziramo razne piknike, dobrodelne v bistvu dogodke, potem tudi razne zabave, razne športne dogodke, ekskurzije, leto smo šli na Dunaj in v Bratislavo in tako dalje. Tako da v bistvu širimo ta študijski utrip. Imamo pa tudi številne te stojnice na fakulteti, in če pač boste postali študent na fakulteti za upravo, se lahko nam tudi z veseljem pridružite, sprejmemo vsakoga. To pa je to. Torej, hvala kolegici Klavdiji Košec za predstavitev tudi študentskega sveta oziroma študentske organizacije in študentskega življenja na fakulteti na splošno. Sedaj pa kar izvolite k vprašanjem. Zdaj nekatera vprašanja so se že pojavila v samem torej četu. Prvo vprašanje je torej se torej študenta zanima oziroma potencialno, koliko je trenutno vpisanih prvi letnik management v upravi, je bila lani omejitev vpisa, mogoče Nataša tukaj
je kakšna informacija? Mislim, da je trenutna številka, ne vem, če so na pamet, okoli 40 omejitve vpisa pa nimamo. Zdaj že, v bistvu nikoli je do zdaj ni bilo na obeh programih, tako da če ste zainteresirani, ni nobene bojazni, da bi do tega prišlo, tako da vas vabim, da kar oddate prijavo. Prijava vas ne zavezuje k vpisu, potem po 15.9., ko se bo izbiralo kandidate in boste zbrani, če se boste premislili, seveda potem se vam ni treba vpisati. Ampak, če se želite vpisati, mora biti pa prijava nujno oddana. Brez tega ne gre. Dodatno vprašanje je, če bila kakšnakoli omejitev na izrednem vpisu, koliko ne. Vem, tega ni bilo. Ne. Tega ni, študenti se sploh ne odločajo za to možnost, ker je redni študij seveda se izvaja skupaj z izrednim v popoldanskem času in zakaj bi dejansko plačevali 3000 evrov šolnine, če lahko plačate samo te neke stroške študija, včasih se je temu reklo stroške vpisnino, prvi letnik je 32 evrov cirka in na koncu je rezultat isti. Torej, predavanja potekajo v popoldanskem času, modularno se izvajata dva predmeta hkrati, se pravi nekje 3 tedne predavanja, izpit. Ma nekaj časa pač imate za navoljo, da se pripravite na izpit in greste na izpit in spet začnete z 2 predavanji in tako naprej. Izvajamo pa samo v Ljubljani oba programa, ki vidim, da je tukaj že naslednje vprašanje. Če se izvaja še kje druge, ne predavanja, se izvajajo samo na sedežu fakultete za oba programa. In kot je že dr. Aristovnik povedal, tisti študenti, ki pa bi želeli online, se lahko prijavite na angleško izvedbo študijskega programa upravljanja javnega sektorja. Ne, smer upravna informatika se je izvajala že, ampak v zadnjih 2-3 letih ni bilo povpraševanja, zato ni bilo izvedbe. Seveda izvedba modula je odvisna od števila prijavljenih kandidatov. Srednje vprašanje vezano, kolikrat na teden? Ja, Kristoli, Nataša. 2-3 na teden potekajo torej predavanja ali seminari. Najprej imate predavanje, pol imate pa seminarje. Ne? 2-3 na teden, približno od 4:30 šolske ure. Prehodnost na obeh študijskih programih je tam cirka polovica študentov. Tega moramo vedeti, da je včasih se tudi upišejo študenti zaradi statusa, pa potem nekako znižujejo ta nivo, ampak tisti študenti, ki redno prisostvujejo predavanjem in seminarjem, načeloma tudi napredujejo v višji letnik, tako da je ta odstotek potem še večji. Bom rekla, nekje polovica študentov upisanih v prvi letnik napreduje potem naprej tudi v drugem letniku. No, lahko dam za program javna, torej upravljanje javnega sektorja, da recimo lanskem študijskem letu bila skoraj 70%, torej se je izjemno povišala, kar pomeni, da torej je očitno, ne vem, se študenti vedno bolj pridni, torej lahko iz prve roke reče, da sigurno ni padec kvalitete, ampak je bolj dvig kvalitete študentov, ne. Tukaj naslednje vprašanje Mateja sprašuje. Na fakulteti za upravo sem diplomiral leta 2006 pisala. Ne, da samo, kako je zapisan tem primeru, mogoče Nataša tukaj? Samo mečkano gledam. Diplomirali ste leta 2004, upravila nekaj izpitov, vendar sem morala... vpisali ste se že na podiplomski študij. Lejte, dajte nam pisati, bomo pogledali, če ste bili že vpisani na podiplomski študij, bo verjetno zadostovalo, da date samo prošnjo za nadaljevanje študija po prekinitvi in bomo videli. Mislim, da bo tako najboljše, da proučimo vaš primer posamično. Študenti, ki so bili vpisani na nek program in so že kje upravili, se pogleda, če je prišlo do spremembe študijskega programa, in je možno obveznosti priznati, seveda se priznajo, ostale neopravljene obveznosti pa se potem nadomeščajo z
drugimi obveznostmi, če se le da po pravilu sorodnosti predmetov, če pa to ni možno, pa pač dobite na program predmete, ki so takrat v izvedbi. Ne? Ker program, ta program uprave upravljanja javnega sektorja se je spremenil in so drugi moduli, kot so bili sprva, ko smo začeli izvajati ta program. Tako da bo treba v bistvu vse pogledati, pa bi vas prosila, da nam pišete kar na referat, pa vam bomo odgovorili posebej za vas. Gloria sprašuje, glede mentorja, ne, mentorje v prvem letniku ni možno izbrati, oziroma vsaj neformalno, neformalno verjetno bi se dalo mogoče dogovoriti, ampak lahko šele mentorja zdaj pridobite v, za začetkom, ko imate izpolnjen pogoj za vpis v drugi letnik. Je mogoče Nataša karkoli za dodati tukaj v zvezi ne, s mentorjem? Ne, tako kot si že povedal, torej študenti, če ste zdaj vpisani v prvi letnik in ste že izpolnili pogoje za vpis v drugi letnik, to je najmanj 52 kreditnih točk, s tem že, čeprav se še ni možno vpisati v višji letnik, s tem že izpolnjujete formalne pogoje. Tako da se lahko že stopi v kontakt. Ja, če se to dodamo prej glede tega, glede vpisa v drugi letnik, če ste izredni študent, imate nižji prag vpisa v drugi letnik, sicer 44 kreditov. Ne? Tako. To je dodatna prednost, če študenti izredni. Torej, niso obvezne prisotnosti in nekatere dodatne obveznosti in pa tudi torej, nižji prag vpisa v drugi letnik. Ali visokošolski študijski program pred bolonskim študijem enakovredno oziroma dovolj za vpis? Da, to je visokošolski strokovni program enakovreden bolonskemu visokošolskemu strokovnemu programu oziroma univerzitetnemu, tako da s tem izpolnjujete pogoje za vpis na magisterski program. Kar zadeva program v angleškem jeziku online, so na to izpiti fizično na fakulteti, to je stvar izbere, nekje je možno tako, nekje je samo online. Morate se zvedati, da nekateri študenti so res izven Slovenije in imamo online izpite. Če boste pa želeli, lahko prijete pa tudi na fakulteto pisati izpit. Večina izpitov je tako kot pisnih, tako da tukaj večina je, torej če ste na programu v angleškem jeziku, je večina izpitov tudi online, tako da tukaj je pa praksa mešana in je to tudi stvar dogovora z pedagogom, ampak načeloma so izpiti online na angleškem programu. Ali se v vsakem predmetu upravlja izpiti seminarska naloga? Tako je, torej načeloma izpit da seminarska pa pri večini. Zdaj, Nataša, karkoli je tukaj. To je odvisno od učnega načrta predmeta. Ne? Lahko si pogledate učne načrte predmete, kjer je tudi napisano, kaj morajo torej študenti upraviti za pozitivno oceno, kakšne so metode ocenjevanja. Tako da v vsakem učnem načrtu lahko vidite, kaj zahteva nek učni načrt predmeta. Je pa večina seminarskih, skupinskih oziroma timskih, vsaj 2 do 3 ponavadi, tako da to je recimo lahko ena prednost. Hkrati pa se študente pozivamo, da poskušajo seminarske delati v smeri vaših že zaključnih del, torej da so tematike vezane na vašo službo oziroma zaključno delo, da dejansko čim bolj pilite temo, ki jo boste potem na koncu tudi obravnavali v samem magisterskem delu. Se ponavadi izvaja, Gloria sprašuje, če se ponavadi izvaja na management upravi smera v najne človeškem veri, koliko je meni znano vse, mogoče Nataša. Da, ta je definitivno ena najbolj priljubljenih, če ne najbolj priljubljena smer v opisu v drugi letnik na managementu v upravi, tako da verjamem, da bo tudi v naprej tako. Tle smo imeli vedno največ upisanih študentov. Je pa seveda odvisno, kakšna bo ta generacija, ki se bo upisala v prvi letnik. Ne? Ponujene so vse 4 smeri, razen če bi prišlo do kakšne druge odločitve, ampak načeloma se ponudi, potem pa se vidi, kakšno je število prijavljenih kandidatov in se na ta način potem definira upravljanje oziroma izvajanje študijskega procesa. Lucija sprašuje, če je na angleškem programu seminarske naloge in izpit angleščine, načeloma da, so pa lahko tudi izjeme. Torej, če je nek razlog, lahko tudi torej, potrdimo izjemo, načeloma pa se predavanja so v angleškem jeziku, nekaj imamo tudi tuje študente. Tukaj, so pa pedagogi tudi odprti, ne, da glede na to, da je program akreditiran tudi v slovenskem jeziku, je tu možno se dogovarjati, recimo da
bi hipotetično lahko odgovarjali tudi v slovenskem jeziku, ampak predavanje so pa zagotovo v angleškem jeziku. Tako da tukaj smo fleksibilni, ker želimo ta program zagnati, ne, in če niste zdaj najbolj suvereni v angleškem jeziku, kar zdaj pisane, bi se tukaj zagotovo lahko s pedagogi dogovorili in smo fleksibilni glede tega. Glede naslednjega vprašanja se lahko piše na redni študij, če sem diplomiral leta 2021 in še nikoli pisal na magisteri. Noben problem. Vpis na redni študij je možen, torej ne glede na starost, spol, bom rekla, zaposlitveni status. Študenti se lahko vpišejo v redni študij, če bi bili pa slučajno vpisani na drug študijski program predhodno kot redna študentka, lahko seveda enkrat spremenite študijski program, kasneje, če bi bila ta menjava študijskih programov večkratna, se seveda tudi lahko upišete na redni študij, vendar tedaj potem morate pa plačati šolnino, ne? Vendar to zdaj ni bilo vaše vprašanje, torej bom odgovorila da. V redu, potem je vprašanje glede diferencialnih izpitov, tukaj se je naša fakulteta zaenkrat tega nima, je pa seveda pri določenih predmetih lahko to težava, ne, recimo pravnih in podobnih, zato pa že načrtujemo na nek način uvajalni teden oziroma saj uvajalna predavanja in pa gradiva, ki jih boste tisti, ki niste imeli predhodnih znanj, nekako poskušali nadomestiti s tem uvajalnim tednom oziroma dvema tednoma in boste potem lahko sami še nekako predelali snov in lažje vstopili v sam študijski proces, tako da diferencialnih ni, tudi če ste iz drugih fakultet. Prisotnost mogoče, torej status športnika, Nataša? To je stvar dogovora, torej ob vpisu v višji letnik, če imate status, če ste kategoriziran športnik oziroma športnica, ob vpisu podajte prošnjo za dodelitev tega statusa tudi na fakulteti za upravo, potem se boste pa individualno s profesorjem dogovarjali glede potrebne prisotnosti oziroma ali jo je možno nadomestiti s kakšnimi drugimi oblikami. Načeloma do zdaj ne poznam težav, da bi katerikoli naši športniki, pa jih imamo kar nekaj, predvsem na prvi stopni, imeli kakršnekoli težave glede tega. Profesori so zelo fleksibilni, tako da se da te zadeve prilagoditi. In če odgovorim na naslednje vprašanje, ali je mogoče vzporeden študij, ne, na fakulteti za upravo, zaenkrat nimamo razpisanega vzporednega študija. Kaj ali... zdaj opisano na magisteriji? Prva in druga želja ali samo ena? Ena prijava, jaz... en opis. Eno prijava, en opis. Zapravi, če bi želeli kandidati prijavo dati za oba študijskega programa, se prijavite. Torej, vdate dve prijavi in na vsaki prijavi navedete en program. Vsako posebej vdate. Upam, da je bilo tako mišljeno, čeprav imam v oklepaju usmeritev, ker usmeritve se ob opisu ne izbira. Ne, te se ne izbira. Usmeritev. Se to ne izbira ne. Ob samem upisu. Upis, usmeritev izbirate v drugem letniku, upis v drugi letnik. Še kakšno vprašanje oziroma še kakšna dilema, karkoli vezano tudi na študente, imamo tukaj študentki, predstavnici obeh torej, programov. Večinoma seveda, ker gre za ta način na podiplomskem študiju, se dogovarja, da se izvajajo v popoldanskem času. Torej, izpiti potekajo vedno od četrte, od pol pete ali pa pete ure naprej. Torej, imamo pravilo na fakulteti, da izpit na podiplomskem študiju ne more potekati, ni ga možno potekati pred četrto, peto uro. Popoldne. Torej, če ste že vpisani na drugo fakulteto, ne želite, ne morem študirati pri vas. Ne, vzporeden študij ni možen. Torej, če bi se želeli vpisati k nam, bi mogli se potem izpisati iz fakultete, kjer zdaj študirate. Zadeve obvezne prisotnosti. Ne vsa predavanja, ampak enega lahko manjkate, pa navadi imate recimo 4-5 predavanj, enega lahko manjkate recimo na predmet, ker imate recimo 5 predavanj po 4 ure, torej enega
je tolerirano. Medtem ko lahko jih tudi več manjkate, če imate res opravičilo zdravstveno ali kakšnokoli drugo opravičilo, je to potem tudi mogoče. Za izreden študij, verjetno, kaj je to vzporedni študij spet? Ne, vzporedno ni možno študirati. Ne. Zdaj, mislim, da je pa še mogoče razumemo vprašanje, torej, da bi bila vi redna študentka na fakulteti, ker ste zdaj izredno, pa bi se upisali k nam. Bojim se, da vas EVŠ ne bo spustil čez, da to ne bo možno kljub plačilu, mi bi to zelo radi, ne, torej, ker si tak sami plačate, ampak dostikrat je bilo na raznih sestankih povedano, da to ni možno tudi, če plačate. Ne. Mi nikoli recimo na dodiplomskih študijskih programih nismo zahtevali izpisa, vendar zdaj prijave kontrolira tudi EVŠ portal in če karkoli ni v redu, bom rekla, ministrstvo ne potrdi vpisa. Lahko preverimo, vendar nisem sigurna, bi vas prosila, Ana Marija, če nam boste poslali mail, bom posebej to kategorijo možnosti vpisa preverila na ministrstvu, pa bom podala, vendar razmislite, ne, če ni morda potem bolje končati redni študij, pa potem, ko boste končali redni študij, se upisati na izredni študij pri nas. Ker tako, ko imate enkrat pridobljen enako raven, enako stopnjo, isto stopnjo in isto raven izobrazbe, je potem potrebno plačati vsako nadaljno izobraževanje na isti stopnji in isti ravni izobrazbe. Kar zdeva izpitov, Gloria, izpiti so večinoma pisni, ustni, izjemoma, zagotovo so pa ustni, ko imamo komisijske izpite, to je četrtič ali petič, načeloma so pa bolj ko ne izpiti pisni. Zdaj, torej, tukaj... Ja, glede Lucija. Ja, Lucija, mislim, da je po zakonu, mislim, pravila je, zdaj verjetno tukaj ne ločimo vpis, prijava pa vpis. Študenti morajo pred vpisom na nek program opraviti diferencialne izpite, tako da verjetno dejansko vi niste bili vpisani na program, za katerega niste opravili diferencialnih izpitov. Zdaj je to tako po pravilih določeno, se pravi, študent, ki se želi nekam, na nek program upisati in so predvideni diferencialni izpiti, jih mora opraviti pred samim upisom. Torej, če se spomnite, ko sem govorila, eno je prijava, eno je upis. Tako da mislim, da vi dejansko niste bili upisani na programu in boste lahko kot redna študentka kandidirala za upis na enega od naših študijskih programov, če ste zainteresirani. Potem Pija sprašuje, če se lahko upišemo na več magistrskih. Seveda, nažalost je to tako, bom rekla, kar se tiče tega postopka, da ni neke enotne baze, tako da teoretično se lahko kandidat upiše na vse študijske, magistrske študijske programe na Univerzi v Ljubljani in drugod, kjer pač izpolnjuje pogoje za upis. Potem pa, če boste dobili sklep o izbiri, dejansko na kateri program ste zbrani, se boste mogli pa odločiti, kam se boste dejansko upisali, ker upisati se pa ne boste mogli na več programov hkrati, samo enega boste mogli izbrati. Prijava je pa seveda možna na več programov. Gloria sprašuje glede kolokvijo. Ne, kolokvijo na magisterskem študijskem programu ni. Razlog je zaradi izvedbe, kot je že verjetno bilo omenjeno in tudi verjetno se zaznanjeni. Predmeti potekajo usporedno, recimo po dva predmeta. To recimo traja skupaj seminarji mesec, mesec pa pol, ne, in je to zelo skoncentrirano, tako da praktično ni časa za izvedbo kolokvija. Ne. In imate potem predavanje, torej začnejo se recimo sredi oktobra, končajo konec novembra in potem imate že izpit čez recimo dva tedna po koncu predavanj oziroma zadnjih seminarjev, tako da kolokvijo ni. So pa zato seminarji tisto sprotno delo oziroma tisto delo, ki naj bi ga sami opravljali. Študenti z drugih hitro upeljajo vaš program ali so kakšne težave. Lejte, tukaj so izkušnje različne, mi gremo študentom zelo naproti in zelo v zadnjih letih, vsaj letošnje leto, kolikor imamo odziv strani študentov, ki so iz drugih študijskih programov ali celo z naravoslovja,
nimajo recimo nekih ogromnih težav. So kakšne težave mogoče pri pravnih predmetih, ampak ravno zato uvajamo tako imenovan uvajalni teden, ki omogoča študentom neka bazična znanja pridobiti in jih na ta način potem tudi lažje upeljati noter. Torej, ampak presenetljivo in tudi potrjujem, recimo saj za program upravo upravljanja javnega sektorja, da študentje, ki so iz drugih fakultet, so ponavadi tudi torej načeloma vidite, da se recimo prihodnost izboljšuje, kar pomeni, da nimajo težav pri sami prihodnosti, ne? Ker imamo vedno več študentov, torej včasih smo imeli večino študentov iz naše fakultete, zdaj se že bližamo 50% študentov iz drugih fakultet in vidite, delež prihodnosti se povečuje, kar pomeni, da to zagotovo ni ena glavnih težav. Imajo pa tu pa tam študentje težave pri določenih predmetih, ampak jih to poskušamo sproti razreševati. Zdaj, Lucija sprašuje glede logistike slovenskega predavanja preko Zuma. Ne, torej slovenski predavanja zagotovo ni možno preko Zuma, vse je v fizični obliki, na izredni študij pa plačate šolnino, potem pa ni potrebna prisotnost, to je res, ampak seveda manjkate potem pri predavanjih, ki lahko dobite dodatna znanja. Ne, zdaj, če glede angleščine pa je seveda tako, kot sem že omenil, torej ni potrebno za neka vrhunska znanstvena angleščina za to, neko osnovno znanje. Ne. Mimo grede, kolegica Lucija, pri vrsti predmetov imate angleško literaturo, ne, ker pač angleški članki in podobno, tako da je boste tudi tam potem imeli določene težave, ne, če že zdaj govorite, da vam recimo bi angleščina delala težave. Tako da tukaj ne vem, mogoče poskusite, ne vem, vsaj malo ukrepiti znanje angleškega jezika, ki vam bo tudi na slovenski verziji. Torej, poudarjam, da tudi na slovenski verziji imamo angleško literaturo, ne, ker je pač, torej, to je že na neki višji ravni in tukaj se ne pišejo učbeniki in tudi gradiva so bolj, ko ne v angleškem jeziku, razen mogoče pravnih predmetov, ne, ampak načeloma je angleščina. Prisotno, da že pri nas uštejo pri seštevku prisotnosti. To, Mateja, nisem najbolj razumel. Kako ste vi mislili zdaj kombinirati slovensko pa angleško verzijo, tako da Mateja, dejte malo to upravljeno, ampak to ne bo mogoče, da bi vi zdaj kombinirali angleške pa slovenska predavanja, pa mislim, načeloma vidite, no, vse tudi to je, seveda, lejte, predavanja so za vse obe smeri odprti, torej vi bi hipotetično lahko recimo tudi to kombinirali, ne, da bi hodili najprej malo na slovensko verzijo, ker koliko vsebina je identična. In potem se dogovarjali za samo izvedbo izpita. Tako da to je ena od možnosti, nismo jo še prakticirali in seveda, če bi se dogovorili z izvajalcem, ona bi zagotovo lahko ta možnost bila odprta, ker se je želimo promovirati angleško verzijo. Tako da to prisotnost na angleških predavanjih bi se upoštevala kot torej prisotnost, če bi vi želeli pri nekem pedagogu upraviti izpita, ker je pač program akreditiran tako slovenskim kot angleškim jezikom, ampak takih primerov je zelo malo, to, kar navajate zdaj, Mateja. Mirjam, zdaj ne vem, je to vprašanje za Natašo mogoče. Preglen na izobrazba univerzitetno in postavljen program, drugi brezplačno pisno, na ta magisterski program ni mogoč. Ja, drugi. Mislim, seveda je mogoč, vendar bi mogli plačati šolnino, ker imate že pridobljeno isto stopno in isto raven izobrazbe, ker stari univerzitetni torej brezplačno pis ni mogoč. Ja, tako, torej ne, plačati. Ja, drži. Ja. Mhm. Samo poda, ali so redne študije, ni, vsa predavanja se samo po podanskem času, tako na izredne kot rednem študiju, tako v angleškem kot slovenski verziji, kot sem omenil, slovenska verzija na fakulteti, angleška samo na online, v online obliki. Do 15.9. Torej, če se želite vpisati na angleško izvedbo do 31.7. na slovensko izvedbo pa do 15.9. ne? Ker na angleški izvedbi se večinoma prijavljajo tudi kandidati iz tujine in tukaj se potem vodijo tudi prijavno sprejemni postopki. Tako da lahko pa oddate prijavo za eno in drugo varianto. Ne? Tako in izkušnje so, tudi študenti, ki so prihajali na angleško verzijo, niso bili perfektni v angleškem jeziku,
Študirati morajo prav tako angliško literaturo, ki je na slovenski verziji programa in potem tudi kar zadeva izpita, nikoli ni bila težava, zdaj, da bi jezik bil tisti, da človek oziroma študent ne bi opravil izpita. Tako da. In kot smo rekli, v izjemnih primerih se bo izpit dal opravljati tudi v slovenskem jeziku, ker je program akreditiran v slovenskem jeziku, če bo to recimo izrecna želja študenta, ker smo že imeli takšne primere glede določenih vsebin, ampak načeloma, torej, to ni nikoli bila neka, ko bi rekel, ključna determinanta, verjamem pa, da se marsikdo zdaj na prvo žogo straši, ampak potem, ko je, poteka študij, bo se sami videli, da mogoče včasih celo lažje v angleščini odgovarjati, kot pa v slovenščini prevajati določene članke in odgovarjati. Torej, enako zgleda, vprašanje bo v angleškem jeziku, ne, potem seveda vi odgovarjate v angleškem jeziku, če se boste pa dogovorili z pedagogom, in verjetno se bomo torej tudi se bo dalo to dogovoriti, pa bo se lahko torej izjema odgovarjati tudi v slovenskem jeziku zdaj v prihodnem obdobju, ker ne vidim težave, ker je program akreditiran tudi v slovenskem jeziku in to ne bi bilo nič proti samemu. Znači, to edino, kar vas opozarjam, je seveda zaključnega dela boste pač potem mogli prevesti v angleški jezik. Na zaključno delo, magistersko delo bo moglo biti v angleškem jeziku. No? Tako da to pa je tisto, no? Ampak to verjetno se bo pač potem ali prevedlo, bo se koliko večina na mogli slovenščini napisati in potem prevesti. Ampak načeloma pa se bo dalo to skombinirati. No. Izpit v angleški verziji izgleda, je pisni izpit, ni usni. Zdaj za vojalni teden to bo letos prvič. Ideja je še zasnovana, vse bo online. Vojalni teden bo online. Zdaj, a bo to posneto ali ne, nimamo še, torej verjetno bo potekalo konec septembra, začetek oktobra in boste potem pozvani tisti, ki ste se prijavili na program, da sodelujete tisti, ki menite, da rabite in boste imeli nek uvajalne ure, hkrati pa gradiva vprašanja že pripravljena v Moodlu, v e-učilnici. Torej, nekako vas bomo nekako usmerili, kaj morate posebej še pogledati, potem boste pa sami predelali in pa tudi rešili kvize, teste in na ta način preverili svoje znanje in se okrepili pred samim začetkom, tako z ekonomskih, organizacijskih, pravnih in drugih vsebin, ki so bazične oziroma in jih niste mogoče slišali v dodiplomski, na dodiplomskem študiju. Tako, je še kakšno vprašanje? Dokdaj si načeloma si konec z vsemi izpiti? Po mojih informacijah bi moral biti konec junija. Nataša? Je odvisno od vas, koliko ste pridni. Ne? Najbolj pridni študenti že konec junija torej naredijo vse izpite, torej ko se zaključijo tudi zadnja dva predavanja, lahko pa seveda delate izpite potem še v jesenskem izpitnem obdobju. Ne? Zdaj, ko kolegica sprašuje, če naredi v prvih rokih, torej če naredi vse v prvih rokih, je konec junija. Junija so prvi roki. Junija je izpitno obdobje, vendar, ker poteka študij na magistrskem programu modularno, vi naredite izpite že prej, ne? Ni to tako ampak zadnji izpit je junija. Tako, zadnji seveda. Je verjetno tako, junija. Pol, in, in ste konec junija in se lahko kdaj potem opiše, že julija opiše v drugi, ali morajo čakati do septembra potem? Ne. Mi pač omogočamo, ni vse v naših rokah, ampak trudimo se, da če je tudi vse strani univerze pripravljeno, da v bistvu omogočimo konec julija v začetku avgusta in potem je še dva meseca pol do začetka novega študijskega leta. Ani odgovarjam, ki sprašuje, da je leta 2004 diplomirala na dodiplomskem programu in ni zaključila starega univerzitetnega programa. Torej, vi seveda lahko se prijavite za upis na redni študij, katerikoli magisterski študijski program. Tisto nima veze s tem, ne? Ker niste tam zaključili, torej nima tisto vpliva na to situacijo na podiplomskem študiju, tako da lahko date prijavo za upis na redni študij. Tukaj Matevž sprašuje glede torej elektro ali je težava prehod, torej načeloma imamo izkušnje tudi z farmacije, z tehničnih naravoslovnih ved in načeloma so študentje. Seveda, družboslovje in naravoslovje je malce razlike, ampak načeloma so študentje so prišli do konca. Torej, jaz se ne spomnim zdaj primera, da je pa nekdo zaradi te razlike iz naravoslovja in družboslovja končal. Boste pa na začetku verjetno,
ker je študij malce drugačen, ne, v smislu, tako kot bi mi imeli, verjetno veliko večje težave bi mi imeli, če bi se upisali na podiplomskega na elektrofakultete, ne, kot pa obratno. Tako da zagotovo ne obljubljam, da ne bo nobenih težav, ampak za uvajalnim tednom in pa seveda za prilagoditvijo v prvih mesecih na prve predmete, ki boste imeli, bo potem zadeva potekala, bi morala potekati brez težavno, tako da niste prvi, ki ste, oziroma vedno več imamo študentov tudi iz naravoslovnih področij, oziroma tehničnih področij. Tako, zdaj ne vidim več nobenih drugih vprašanj, potem bi se jaz vsem skupaj zahvalil za vaše sodelovanje, za to, da ste se odeležili tega informativnega dneva. Jaz se seveda pozivam, ker se bodo verjetno vprašanja pojavljala zdaj v naslednjih dneh, tednih, da se obrnete na našo službo, torej na referat, kjer vam bo Nataša skupaj z sodelavkami in sodelavci z veseljem odgovorila in vam pomagala, torej da lažje sprejmete odločitev. Zdaj, a je še kakšnokoli vprašanje zdaj za konec? Vidim, da vprašanje. Tako, angleška verzija je brezplačna, tako. Seveda, po postavki enako velja kot prej, da nimate še iste stopnje, niste ravni izobrazbe in tako naprej. Ne? Torej, lahko kandidirate, seveda, ni predvideno plačilo šolnine, če so vsi drugi predpogoji izpolnjeni kot za slovensko izvedbo. Potem bi se vsem skupaj najlepše zahvalil, seveda bomo v kontaktu do samega opisa v takej drugačni obliki in upam, da se potem oktobra vidimo na prvem srečanju, v uvodnem srečanju v študijskem letu 2023-2024. Torej, lep pozdrav v mojem imenu in vas lepo pozdravljam. Nasvidenje. Nasvidenje.